studiu imamo še vedno band Necropsy Doors kvartet, ne? Death metalski kvartet, v ozadju pa seveda njihova glasba. Imamo še ene, dve, tri minute, da si pogovorimo z njimi na štuku, seveda poslušajo vse vas, ne? Prvo so vas slišali igrati, zdaj bomo bojo pa slišali še govoriti, ne? Lepo, zdravo na štuk, 3-4, zdravo! Upam, da bomo vsi preživeli, zdravo, na se zadnje, tak si umremo, ne? To je pa smisel življenja, ne? Živiš za to, da na koncu umreš, je tako? To je. Zdaj pa gremo malo k sceni. Kakšna je kaj scena v Murski Soboti, na primer, prek Murje, pa vse skupaj, da? Vsi te glasbene scene. Ja, glasbena scena, seveda. Ja, glasbena scena. Poleg Murje, ne to, ne? Teka, da. Shotsman zin. Shotsman zin. Shotsman, ja? Shotsman. Inferno music. Inferno music. In to je ponavadi, oziroma, bolj ko ne, dead metal scena. Ne, nekaj hlasilo. No, tudi blackout. Blackout, ja. Blackout, fan zin. Aha. Se lahko narečim? Ja, da se narečim, narečim, ti se pravi, piše, pa. Samo pod šifru metal, ne? Tam, dead je že tako doma metal. Samo metal še, ne? To je nekaj pod naklov, ne? Ja, to je postni predalnega datja. Ja, ja. Torej, band Necropsy, štiri, so smo rekli, ja. Čuli smo neke muzike njihove, ostali, ki ste bili tam, se tudi slišali. Čart nas preganja, kdo si je izmislil te ure, vse kdo treba. Ja, gremo žurat dalje na štup, ne? Ja, no, ne? Smo za? Smo.